Jan jo sta mama Ana in oče Martin že od malih nog učila, kako naj ravna z denarjem. Kmalu je vedela, da za kupovanje potrebuješ denar, ki ga moraš zaslužiti. Babi Neža Janji včasih v roko stisne kakšen kovanček in Janja ga brž odnese v šparovček. Že ve, da je treba dajati denar tudi na stran. In potem si lahko tudi sama s svojim denarjem izpolni kakšno majhno željo. Za Janjo je bil začetek prejemanja majhne žepnine odlična metoda, da se je naučila odgovornega ravnanja z denarjem. Vedela je, če žepnino porabim za sladkarije, si ne bom mogla privoščiti plišaste igračke, ki me prav tako mika. Čeprav je šlo za njen denar, sta ji starša postavila pravila, zakaj ga lahko porabi, pa tudi naj del žepnine prihrani. Ko Janja nekaj let pozneje dobi svojo prvo bančno kartico, se počuti skoraj odrasla. Žepnino zdaj prejema elektronsko. S kartico pa že lahko dviga denar na bankomatu in z njo celo plačuje. Skupaj z mamo sta odprli tudi varčevalni račun, kjer bo lahko del žepnine varčevala bolj dolgoročno. In ko začne v srednji šoli med počitnicami delati, začne aktivno uporabljati še spletno in mobilno banko. Z njo ima pregled nad svojimi financami vedno in povsod. Preko mobilne banke lahko del zaslužka kar sama poljubno preusmerja na varčevalni račun. Da je denar na varnem, za uresničitev tistih posebnih želja. Tudi prijateljica je navdušila za mobilno banko. Predvsem pa jim je všeč Flik. Ne le, da si lahko ekspresno razdelijo račun za njihove res dolge kave in tortice. Super je, ker lahko z njim tudi plačujejo. In to kar z mobilnim telefonom. Tako je vse lažje.